Nošenje težkih, nerodnih škatel po stopnicah je zoprno in nevarno. Prenašanje težkih nakupovalnih vrečk iz avta v hišo pa na dolgi rok obremenjuje vaš hrbet. Tukaj je ClimbCard, praktičen zložljiv voziček, ki vas razbremeni. S ClimbCardom premagate vsako oviro, vsake stopnice, robnike pločnikov in vse druge površine. Kajti ClimbCard je sposoben terenske vožnje in je izjemno stabilen. Nič več ne potrebujete avta za v trgovino. Nič več vam ni treba prositi prijateljev ali bližnjih za pomoč, kajti končno ste spet neodvisni. V ClimbCard enostavno naložite vse in je še vedno stabilen. Gumijasta kolesa nudijo posebno udobje in omogočajo vožnjo po vseh površinah. S ClimbCardom ste vedno na varni strani. Pomislite na nakupovanje v trgovini. Običajni nakupovalni vozički vam radi pobegnejo. To pa se ne zgodi, če uporabljate ClimbCard. Vzemite ga s seboj, ko greste nakupovat. Napolnite veliko torbo s hrano in pijančo, ki ste jo kupili, in vse zlahka pripeljite domov. Tudi preko stopnic, pločnikov in drugih neravnih površin. Veliko torbo lahko odstranite in uporabite ClimbCard tudi kot transportni voziček za težke zaboje pijače ali celo za težke pakete. Posebna zasnova koles mu omogoča varno premikanje. Skrivnost je v napredni mehaniki treh koles, ki omogočajo enakomerno razporejanje teže in premagovanje najrazličnejših neravnin, tudi pločnikov in stopnic. Ta mehanizem občutno zmanjša obremenitev teže na vaše telo in vam olajša tako vsakodnevne nakupe, kot tudi premikanje težkih stvari. Pazite nase, pri navadnem vozičku bi se veliko teže preneslo na vaše telo. ClimbCard pa vam prinaša občutno razbremenitev. Nanj lahko naložite vse, kar želite. ClimbCard zmore prenesti kar 35 kg. Ne prenašajte težke škatle z orodjem iz garaže v hišo ali na vrt. Tudi veliki nakloni niso ovira za ClimbCard. Kamen, pesek, trava, robniki, stopnice. ClimbCard lahko brez težav premaga vse površine. Ne nosite na roke vaših nakupov steklenic s pijačo, košare s perilom, posode za rože, pohištva. Videli boste, kako se stranski je ClimbCard. Uporabljate ga lahko tudi po zimi. Da vam ni treba na roke nositi novoletnega okrasja, da prepeljete stvari iz kleti na vrt ali iz vrtne shrambe v hišo. Ali na primer težka vedra sveže opranega perila iz pralnice v stanovanje. Pomislite, koliko časa bi vam vzelo, da vse to znosite gor na roke. S ClimbCardom samo nekaj sekund in to brez bolečin v hrbtu. In ko ga ne uporabljate, ko ga želite pospraviti, ga lahko zložite z eno roko. Zložen je tako ozek, da ga zlahka pospravite v omaro ali pod posteljo. Ali položite v avto, ko se odpravite po nakupih. Bodite spet neodvisni. Takoj zdaj naročite vaš ClimbCard in ga vzemite seboj, ko greste po nakupih. ClimbCard je vaš nepogrešljiv pomočnik, zložljiv voziček, ki se vzpne kamorkoli. Pomislite, da morate težke pakete in druge stvari prenašati na roke. Vaša rešitev je ClimbCard. Na njegovi večnamenski tovorni površini lahko prevažate škatlo z orodjem, steklenice s pijačo, cvetlične lonce, velike električne aparate, težke škatle in še veliko drugega. In vse to lahko počnete sami, brez pomoči. Zato postanite spet neodvisni. Običajni vozički za tovor vzamejo veliko časa in nekateri sploh ne morejo po stopnicah. ClimbCard pa lahko premaga vse ovire, ki vam pridejo na pot. Premika se lahko po vseh površinah. Pesek, kamen, opeka, les, trava. ClimbCard je pravo terensko vozilo, ki gre povsod. Vzemite ga seboj, ko greste po nakupih in v njegovi veliki torbi pripeljite domov vso hrano in težke steklenice. ClimbCard je svojo kakovostjo prepričal ljudi vseh starosti. Ich wohne in der Stadt und da sind Treppen mein Alltag. Ich habe eine Dachgeschosswohnung ohne Aufzug. Sie wissen ja gar nicht, wie lange 5 Stockwerke sein können. Vor allem, wenn Sie Ihren Wocheneinkauf dabei haben. Im Supermarkt das nächste Problem. Die Gänge sind sehr schmal und ein Durchkommen kaum möglich. Seitdem ich ClimbCard habe, geht es mir viel besser. Ich komme die 5 Stockwerke zu meiner Wohnung hinauf, ohne dass mir die Luft ausgeht. Ich kann mit der U-Bahn fahren. ClimbCard kommt auch problemlos die Treppe hinunter. Und im Supermarkt ist ClimbCard viel angenehmer als ein Einkaufswagen, denn er ist viel wendiger. Ich bin von ClimbCard so überzeugt, dass ich meiner 70-jährigen Mutter gleich noch einen bestellt habe. Prej sem vedno morala veliko in nerodno prtljago nositi gor na roke. S ClimbCardom lahko naenkrat prepeljete prtljago vse družine.
S priročnim trakom jo privežete, da nič ne zdrsne dol. ClimbCart je res vsestranski. Ne mučite se in naročite ClimbCart, zložljiv voziček, ki vam bo olajšal življenje. Nanj enostavno naložite veliko torbo, v katero ste zložili vse, kar ste nakupili in jo brez težav odpeljete od avta do vaše kuhinje. Ne nosite na roke. Prevažajte težke košare s perilom, odpeljite nerodne škatle na podstrešje in velike cvetlične posode na vrt. Vzemite ga s seboj, ko greste nakupovat. Napolnite veliko torbo s hrano in pijančo, ki ste jo kupili, in vse zlahka pripeljite domov, tudi preko stopnic, pločnikov in drugih neravnih površin. Veliko torbo lahko odstranite in uporabite ClimbCart tudi kot transportni voziček za težke zaboje pijače ali celo za težke pakete. Posebna zasnova koles mu omogoča varno premikanje. Običajni vozički ne morejo po stopnicah. Toda ClimbCart zmore vse. Z njim greste enostavno po stopnicah ali celo na pločnik, brez napora. Pelje se po vseh površinah. Kamnitih, peščenih, travnatih, opečnatih. Tudi na najbolj strmih ulicah ostane varno v vaših rokah. Nakupljene stvari pa boste enostavno pripeljali domov. Zato ostanite z nami in si zagotovite vaš ClimbCart. Nošenje težkih, nerodnih škatel po stopnicah je zoprno in nevarno. Prenašanje težkih nakupovalnih vrečk iz avta v hišo pa na dolgi rok obremenjuje vaš hrbet. Pokličite zdaj in naročite najboljši voziček, ki gre lahko tudi po stopnicah. Zagotovite si ClimbCart po absolutno senzacionalni TV shopping ceni. Ampak to še ni vse. Če naročite danes, bomo zraven dodali še praktičen komplet ClimbCart dodatkov. Fleksibilen elastičen trak in ekstra veliko ClimbCart torbo. Celoten komplet dodatkov bo vaš popolnoma brezplačno. Podobni vozički, ki pa jih ne morete uporabljati za nakupovanje in nimajo napredne mehanike treh koles, pa tudi niti slučajno niso tako kakovostni kot ClimbCart, lahko stanejo več kot 120 evrov. Ampak danes ne boste niti slučajno plačali toliko. V tej neverjetni ponudbi bo ultralahek vsestranski ClimbCart na voljo po tej neverjetno ugodni ceni na zaslonu. Ampak počakajte, če pokličete prav zdaj, boste lahko, če boste želeli, plačali v dveh obrokih, tako kot je prikazano na zaslonu. Pokličite torej in naročite vaš ClimbCart zdaj. To je ponudba, ki je ne smete zamuditi. Zagotavljam vam, da boste zadovoljni, ne samo vi, tudi vaši bližnji in vaš hrbet. Ampak pozor, zaloga izdelkov je omejena, zato ne odlašajte in pokličite zdaj. Pokličite nas ali udobno naročite prek spleta na www.tvshop.ing.si. Zagotovite si ta izdelek na vaš dom in izberite različne možnosti plačila. S kreditno kartico, po povzetju in po novem tudi z nakazilom. Z leti se vsi staramo in starejši, ko smo, težje premikamo in prenašamo težke predmete. Ne mučite se in naročite ClimbCart, zložljiv voziček, ki vam bo olajšal življenje. Nanj enostavno naložite veliko torbo, v katero ste zložili vse, kar ste nakupili in jo brez težav odpeljete od avta do vaše kuhinje. ClimbCart je idealen za mlade in za starejše. Ne glede na to, kaj želite z njim prepeljati. Ne glede na to, kam želite prepeljati. S ClimbCartom je težav konec. Also ich bin Trainer einer Kinderfußballmannschaft und da müssen Sie für den ganzen Tag natürlich perfekt vorbereitet sein. ClimbCart hat so viel Fassungsvermögen. Ich kann zum Beispiel Bälle transportieren, extra Ausstattung, die ich natürlich brauche, mitnehmen, Getränke für alle Kinder und natürlich den Erste-Hilfe-Koffer. Und wenn ich vom Auto zum Spielfeld fahre, sind da Bordsteinkanten, Gras und sogar Stufen. Ich denke, ich hatte noch nie einen Trolley, der all das ohne Probleme gemeistert hat. Ker imate ClimbCart, ne potrebujete avtomobila. Nič več vam ni treba prositi bližnjih in prijateljev, da vam pomagajo. Končno ste spet popolnoma neodvisni. ClimbCart je zelo praktičen za nalaganje in zelo stabilen. Gumijasta kolesa vam nudijo dodatno udobje, saj ga lahko peljete po vseh površinah. Ja, z vozičkom ClimbCart ste vedno na varni strani. Vzemite ClimbCart, ko greste po nakupih in zložite nakupljeno blago v praktično veliko torbo. To pa lahko tudi odstranite, če želite na primer pripeljati domov težke steklenice. Običajni nakupovalni vozički imajo na vsaki strani samo eno kolo in težek tovor morate po stopnicah nositi na roke. Toda ni ovir za ClimbCart. Z njim lahko hitro in praktično pripeljete domov vse.
tudi po stopnicah. In samo pomislite na zimo, še posebej, ko je veliko snega. Tudi sneg ni ovira za ClimbCart. Zaradi posebne terenske funkcije naprednega mehanizma treh koles, ga lahko uporabljate na vseh površinah. Kamnitih, opečnatih, travnatih, vseh. S ClimbCartom je vaše življenje lažje. Z njim enostavno prepeljete vse, kadarkoli. ClimbCart je zložljiv voziček, ki vas vsakokrat reši težkega prenašanja. Ostanite z nami in si zagotovite prav takšen ClimbCart. Pomislite na nakupovanje v trgovini. Običajni nakupovalni vozički vam radi pobegnejo. To pa se ne zgodi, če uporabljate ClimbCart. Vzemite ga seboj, ko greste nakupovat. Napolnite veliko torbo s hrano in pijačo, ki ste jo kupili, in vse zlahka pripeljite domov. Tudi preko stopnic, pločnikov in drugih naravnih površin. Veliko torbo lahko odstranite in uporabite ClimbCart tudi kot transportni voziček za težke zaboje pijače ali celo za težke pakete. Posebna zasnova koles pa omogoča varno premikanje. Skrivnost je v napredni mehaniki treh koles, ki omogočajo enakomerno razporejanje teže in premagovanje najrazličnejših neravnin, tudi pločnikov in stopnic. Ta mehanizem občutno zmanjša obremenitev teže na vaše telo in vam olajša tako vsakodnevne nakupe, kot tudi premikanje težkih stvari. Pazite nase! Pri navadnem vozičku bi se veliko teže preneslo na vaše telo. ClimbCart pa vam prinaša občutno razbremenitev. Nanj lahko naložite vse, kar želite. ClimbCart zmore prenesti kar 35 kg. Ne prenašajte težke škatle z orodjem iz garaže v hišo ali na vrt. Tudi veliki nakloni niso ovira za ClimbCart. Kamen, pesek, trava, robniki, stopnice. ClimbCart lahko brez težav premaga vse površine. Ne nosite na roke vaših nakupov, steklenic s pijačo, košare s perilom, posode za rože, pohištva. Videli boste, kako se stranski je ClimbCart. Uporabljate ga lahko tudi po zimi, da vam ni treba na roke nositi novoletnega okrasja, da prepeljete stvari iz kleti na vrt ali iz vrtne shrambe v hišo. Ali na primer težka vedra sveže opranega perila iz pralnice v stanovanje. Pomislite, koliko časa bi vam vzelo, da vse to znosite gor na roke. S ClimbCartom samo nekaj sekund in to brez bolečin v hrbtu. In ko ga ne uporabljate, ko ga želite pospraviti, ga lahko zložite z eno roko. Zložen je tako ozek, da ga zlahka pospravite v omaro ali pod posteljo. Ali položite v avto, ko se odpravite po nakupih. Bodite spet neodvisni. Takoj zdaj naročite vaš ClimbCart in ga vzemite seboj, ko greste po nakupih. ClimbCart je vaš nepogrešljiv pomočnik, zložljiv voziček, ki se vzpne kamorkoli. Pokličite zdaj in naročite najboljši voziček, ki gre lahko tudi po stopnicah. Zagotovite si ClimbCart po absolutno senzacionalni TV-shopping ceni. Ampak to še ni vse. Če naročite danes, bomo zraven dodali še praktičen komplet ClimbCart dodatkov. Fleksibilen elastičen trak in ekstra veliko ClimbCart torbo. Celoten komplet dodatkov bo vaš popolnoma brezplačno. Podobni vozički, ki pa jih ne morete uporabljati za nakupovanje in nimajo napredne mehanike treh koles, pa tudi niti slučajno niso tako kakovostni kot ClimbCart, lahko stanejo več kot 120 evrov. Ampak danes ne boste niti slučajno plačali toliko. V tej neverjetni ponudbi bo ultralahek vsestranski ClimbCart na voljo po tej neverjetno ugodni ceni na zaslonu. Ampak počakajte! Če pokličete prav zdaj, boste lahko, če boste želeli, plačali v dveh obrokih. Tako, kot je prikazano na zaslonu. Pokličite torej in naročite vaš ClimbCart zdaj. To je ponudba, ki je ne smete zamuditi. Zagotavljam vam, da boste zadovoljni. Ne samo vi, tudi vaši bližnji in vaš hrbet. Ampak pozor! Zaloga izdelkov je omejena, zato ne odlašajte in pokličite zdaj. Pokličite nas ali udobno naročite prek spleta na www.tvshopping.si. Zagotovite si ta izdelek na vaš dom in izberite različne možnosti plačila. S kreditno kartico, po povzetju in po novem tudi z nakazilom.